Moje osnovno poslanstvo in naloga je pravzaprav, da sem neke vrste vodja plemena špica v Adriatic regiji. Tako mi piše general manager tudi na vizitki. Vendar in od nekdaj sem se imel občutek v sebi, da sem vodja prodaje. Zdaj pa vedno bolj imam občutek, da pravzaprav vodim marketing funkcijo v podjetju. Namreč marketing je v veliki meri prevzel naloge prodaje, sploh v tem digitalnem novem marketingu pride, bi rekel, v celem procesu marketing zelo globoko in pravzaprav je naloga prodaje samo še zaključevanje. Tako da v tem delu izredno uživam. Zakaj? Zato, ker sem inženir po naravi in če je bilo nekoč marketing področje, ki je bilo bolj pripadalo ljudem, ki so bolj kreativci, vidim, da tudi inženirji sedaj svoje funkcije lahko pravijo in je to odlična kombinacija. Tako da se sodelavci iz te kreative in inženirskega dela super dopolnjujemo in mislim, da je pred nami svetla prihodnost.